Dobar dan, sve Majlen Karlin, delamo u radu za odnose s javnostmi u podjetju za zdravstveno varstvo številka 3. Danes vam bom govoril, kaj je treba narediti oziroma ne narediti, ko imamo odvzem krvi. Prej ali slej smo ali bomo morali opraviti vsi odvzem krvi in to bodi si za diagnosticirati kako bolezen ali bolj preprosto s preventivnim ciljem. Je važno, da oseba, ki naredi izvide krvi, sledi natančno nekaterim osnovnim tako da pridobi verodostojne analize. V kratkem videoposnetku vam damo nekatere enostavne in praktične informacije, katere boste lahko koristili, ko se boste podvrgli odvzemu krvi. Začnemo s prehrano. Dneve pred odvzemom krvi prehrana mora biti običajna. Izogibajte se pretirani variaciji, v več ali manj, pri donosu kalorij. Kar se jej večer pred odvzemom je zelo važno. Dan pred odvzemom se ne sme uživati alkoholnih pijač, tudi vino in pivo sta alkoholni pijači, jesti mastno hrano in prezačinjena živila, jesti preveč mesa, vendar ne biti tešči. Večer pred odvzemom jejte kot ponavadi brez pretiravanja. Ne jejte nič od polnoči naprej. Lahko pijete vodo, ker ne vpliva na rezultate krvi. Zakaj jemljemo kri zjutraj? Ker smo tešči in glukoza, holesterol in triglicidi so bolj natančni. Serum je bolj bister in izvidi so bolj natančni. Zjutraj je organizem spočit. Ne opravite odvzema po nočni zmeni ali če niste mogli spati po noči, zaradi kakršnega koli drugega razloga. Za določitev PSI-ja se izogibajte kolesu kot prevozno sredstvo do laboratorija, če je pot dolga. Lahko kadimo pred odvzemom? Absolutno ne smemo kaditi, ker kajenje vpliva na rezultate določenih preiskav. Kajenje zviša raven maščob nekaterih hormonov, belih in rdečih krvnih celic. Kaj je potrebno upoštevati po odvzemu? Vato pritiskajte par minut na mesto vboda. Držite roko stegnjeno in jo ne upogibajte. Nikoli ne masiramo in ne drgnemo v bližino mesta vboda. S tem se razbije majhen strdek in kri začne ponovno teči. Izvidi urina. Začetni curek urina spustite v straniščno školjko, saj vsebuje bakterije in razpadle celice. Srednji curek zberete v epruveto ali posodico, preostali del urina pa zopet v straniščno školjko. Za urino kulturo je potrebno uporabiti sterilno posodico. Posodico z urinom oddate v laboratorij še isto jutro.